Drage udeleženke, dragi udeleženci, dobrodošli in lepo pozdravljeni na drugem od zlatih pogovorov, ki potekajo v znamenju 10. obletnice projekta Zlati kamen. V sklopu kotizacije za letošnje leto vam je tako na voljo kar 12 spletnih dogodkov, ki se bodo zvrstili vsak četrtek ob 14. uri z namenom, da vam ponudimo še več povezovanja in izmenjave dobrih praks. Od 9. do 12. februarja pa vas čaka teden Zlatega kamna, kjer vam bo vsak dan na voljo 90 minut zlate vsebine. Rdeča nit letošnjega izbora za nagrado Zlati kamen je sodelovanje in povezovanje. Le to pa se ne zgodi samo od sebe. Vanje treba vlagati, ga načrtovati in si predvsem zaupati. In ravno to je tudi poslanstvo in vizija projekta Zlati kamen. V sodelovanju z vami odkrivamo in prebujamo potencial na lokalni ravni ter ustvarjamo razvojni preboj na ravni Slovenije. Zato hvala vsem, ki nam pomagate na tej poti. V drugem zlatem pogovoru bomo spregovorili o evropsko podprtih projektih dobitnic nagrade Zlati kamen, o njihovi razvojni naravnanosti, odprtosti ter o dejavnostih v dobro vseh občanov, zaradi česar jim je bila podeljena nagrada Zlati kamen. Vsaka na svojem so se izkazale kot prebojne lokalne samouprave. Danes v studiu tako gostimo župana občine Podčetrtek, gospoda Petra Misjo, župana občine Kočevje, doktorja Vladimirja Prebiliča in župana mestne občine Novo mesto, magistra Gregorja Macedonija. Dragi gospodje, lepo dobrodošli. Pa začnimo pri vas, gospod Misja. Uspešno pridobivanje evropskih sredstev je občini Podčetrtek začutiti skozi številne projekte, ki vplivajo na večjo kakovost življenja občanov. Kako bi vi ocenili vašo uspešnost v stari finančni perspektivi in na katere od projektov ste najbolj ponosni, katere od njih bi izpostavili? Vključevali smo pa občine tudi, na primer Interreg, ko že omenjam, občino Štore, ki je čist pri Celju, tako se pravi, smo preskočili nekaj občin, pa smo skupaj naredili projekt za približno 1 milijon evrov in skratka, tukaj je spet pri tisti, govorimo o tisti prvi točki, ki ste vi izpostavljali, povezovanje je zelo pomembno tudi pri evropskih projektih in zelo pomembno je to, kar je kolega Macedoni prej rekel, da ne vidi samo svoje občine, da ti vidiš sploh za njega, ko je bistvo tam neka centralna občina, pa mi, ko smo mala isto, da vidimo, da se znamo povezati in da je važno, da ima sosed tudi cesto, pa da ima sosed tudi kanalizacijo, pa da ima sosed tudi kvalitetno življenje, ker če nimaš soseda, vsaj tako bogatega, kot si ti, tudi sam težko preživiš. Tako da zelo važno je koncept pogleda, da vidiš, da se treba tudi na tem področju veliko povezati in tukaj tudi lahko rečem, da smo se z povezovanjem in z dobrim delom prišli do ogromnega denarja z Evropske unije. Odlično. Gospod Prebilič, no tudi vaša lokalna skupnost je bila izjemno uspešna pri pridobivanju evropskih sredstev za uresničitev zastavljenih ciljev, kar se je izkazovalo tudi v zaporednih rekordnih proračunih. Kateri od projektov pa so bili po vaše ključni za razvoj in prav tako povezovanje Kočevja? Da, drži, naš proračun je silo preprosto sestavljen, jaz vedno to jasno povem, torej del, temeljni del proračuna je seveda povprečnina oziroma dohodek, ki ga dobimo od države, vlade, vsakašnje vlade, s katero se tudi, mislim, uspešno pogajamo na ravni naših asociacij, se pravi Združen občin. Tega denarja je pri nas nekje okrog 11 milijonov evrov, proračuni so pa okrog 26. Ne? Se pravi, to pomeni, da če hočemo mi povečevati proračune, potem je treba denar plemeniti. Drugače preprosto ne gre. Oziroma v našem primeru to pomeni, da vsak evro, ki ga dobimo v proračun iz države, poskušamo pomnožiti s 3 oziroma v tem konkretnem primeru z 2,7. Seveda to je možno samo na način pridobivanja projektov, kot ste omenili, evropskih projektov, kjer so izdatni viri
zahtevi za sofinanciranje, se pravi konkretno primerih recimo vodoskrbe, ko je kolega Misja prej govoril, se pravi, te so bili 85% procenti sofinanciranja, konkretno zdaj pa smo podpisali oziroma podpisujemo pogodbo za kolesarke v našem mestu, kjer je 100% financiranje, se pravi samo DDV je potrebno poravnati državi. Skratka, na ta način lahko potem povečuješ proračun. Če tega seveda ne pripelješ, potem imaš silno malo vero in potem zadeva je hitro konec. Jaz moram reči, da sem zadovoljen, letoš oziroma v letu 2021 imamo tako kar 755 evrov na prebivalca, kar nas uvršča, mislim, da na 6. mesto v Republiki Sloveniji. Zdaj, kako do tega denarja prideti? Ne? To mogoče dosti, kad ljudje rečejo, ja super, lahko vam, ker skrbate evropski denar. Ne? Niti ne. Ne? Denar dobiti, to ni božično darilo, ne? Pokličeš v Ljubljano pa rečeš, rabim 3 milijone, ampak seveda je treba najprej v izhodišču imeti vizijo. Ne? Zdaj, če ti nimaš vizije, ki je potem tudi opredmetena v konkretnem projektu, potem seveda se stvar zelo hitro konča. Ta naloga, imeti vizijo in seveda povezovati, to, kar smo se pogovarjali v prvem krogu, je pravzaprav naloga vodstva občine, ne, in konkretno župana. Jaz vsaki kolegici in kolegu svetujem in kadarkoli se pogovarjamo, če sam ne veš, kje želi biti tvoja občina čez, ne vem, 5, 10 ali pa 20 let, potem je brez veze, da se sploh trudiš kandidirati, ker je škoda, ker nekega preboja definitivno ne boš mogel doseči, ker naloga prve osebe v občini je ravno to, vizionarstvo in pa priprava nekih izhodišč. Druga etapa tega istega kroga potem pomeni, da imate ekipo, ki seveda to vizijo opredmeti v projektu. In ko imate enkrat zasnovo pripravljeno, potem so partnerji v tretjem krogu, ki potem ta projekt dopolnjujejo. In ko je vse to narejeno, ne, seveda potrebno imeti še strokovno podporo. Jaz se s Petrom strinjam, nima smisla tudi mi in ne delamo vsega v svoji hiši, pa imamo malo večjo upravo, nas je 40. Vendar mi tudi iščemo strokovnjake, ker za zelo kvalitetno pripravo projekta je potrebno imeti določene veščine. In moje mnenje je, zakaj bi zdaj jaz vlagal v svoje ljudi, če lahko neko storitev outsourcam in jo seveda sorazmerno hitro dobim. Ampak pozor, ne? Priprava projekta, nomotehnična priprava projekta ni enako vizija. Ne? Vizija je še vedno pomembna, ne? Brez te ne bo nič. Ne? Tako da to je zelo pomembno vedeti. No in seveda na koncu potem je delitev tega projekta, ki ga ponavadi s partnerji oblikuješ. Tukaj bo treba seveda to, kar se je kolega Gregor prej povedal, definitivno drži, se pravi, pred men konkretno imamo okrog nas v glavnem manjše občine, mi smo recimo veliki, čeprav smo seveda bistveno manjši od Novega mesta, pa vendar je treba stopiti korak nazaj. Ker sicer, če ne prepričaš manjšega, da se njemu to splača, potem se tudi tebi to ne bo splačal. Ne? In tle je treba biti malo modra, ne? In včasih, se pravim, malo potrpeta. Ne? In na koncu bomo vsi imeli kaj od tega. Na ta način smo mi delali vodooskrbo v višini 28 milijonov na eni strani, pa 32 v suhi krajini na drugi strani občine. Izgradili smo kulturni center in tako naprej. Veliko projektov, ampak ko ste me vprašali, kaj je tisto, kaj je najpomembnejše za nas, v tem zadnjem obdobju daleč najpomembnejše je bilo komunalno opremljanje industrijske cone, ki je bila osnova za to, da smo lahko investitorju zagotovili pogoje za izgradnjo podjetja. To je bilo za nas najpomembnejše, ker sami veste, občina Kočevje je bila v neki fazi ena izmed neslavnih občin v smislu rekorderstva brezposelnosti. Konkretno, preden sem prišel, je bila brezposelnost 27%, danes je 11%, ampak nam je bil cilj najprej ustvariti delovna mesta, ker delo kot delo, se pravi kot vrlina, mora najprej obstajati. Če to obstaja, pol se vse ostale stvari lahko zložijo in to je bilo za nas temeljna prioriteta in da s tem, ko ponudimo delo ljudem v domačem kraju, tudi preprečimo odseljevanje. Ker to je pa druga stvar, ki nas seveda periferijo zelo pesti v Sloveniji nasploh. Odlično. No, gospod Macedoni, tudi mestna občina Novo mesto izstopa pri rezultatih investicij financiranih strani evropskih sredstev. Kateri so tisti najbolj vidni projekti vaše občine in pa dotaknimo se mogoče še vseeno, kje se je pojavljalo največ težav? Ja, res je. Dejstvo je, tako kot je bilo povedano, poleg denarja, ki ga dobiš nekak glede na število prebivalcev oziroma nekih manjših davčnih prilivov, je ključ uspeha finančne realizacije proračuna ravno o tem, koliko znaš tako na nacionalni kot na evropski ravni biti uspešen pri pridobivanju sredstev.
Zdaj, seveda, na nek način smo tukaj občine Daska tekmujemo, hkrati moramo znati sodelovati, tekmujemo, določene kvote so razdeljene regijsko, določene so razdeljene nacionalno, pa je seveda so tudi omejitve. Zato je seveda dost pomembno to, kar je bilo danes izhodišče, kako znamo sodelovati, kako znamo tudi skupne projekte pripraviti. Dejstvo je, da je morda poleg tega, da po sami pravni formi lokalna samouprava ni narejena sodelovalno, je ravno priložnost v razpisih, da nas včasih evropska kohezijska politika oziroma nacionalni državni razpisi, da nas poenotijo v tem smislu, da so to pogoj, povezovanje je pogoj in seveda v tej sferi mislim, da znamo še najbolj sodelovati, se pravi, ko so situacije win-win, ne, se pravi, umetnost je seveda takrat sodelovati, ker tudi nimaš na prvo žogo nek pridobitev nekega sredstva zaradi sodelovanja. No in dejstvo je, da če samo na hitro grem te glavna področja, v Novem mestu smo to najbolj izkoristili za to, da smo začeli urejati mestno središče. To je pač nek impuls generalen vsem prebivalcem, občanom, ki je neka vrednota v tem javnem prostoru, vzpostaviš trg, na katerem se lahko nekaj dogaja, ker ni več motornega prometa, so prav več sporočil, tako trajnostna mobilnost, nek prostor srečevanja, se prav poveš, da je to neka vrednota, da imaš javne površine in tako naprej. S tem se je zelo hitro začela tudi stanovanjska politika, predvsem v mestno jedro se je zelo hitro, bom rekel, ta signal na selu, nekoliko težja zgodba je seveda pritegan poslovne subjekte, ker je seveda mestno jedro ima svoje omejitve in svoje, kot prednosti tudi svoje omejitve. No, ampak seveda to, če ne storiš prvega koraka, potem tudi ni naslednjega. Zelo pomemben del je urejanje gospodarske infrastrukture, torej meni bila ena največjih bolečin, ko sem začel svoje županovanje, da sem zelo kmalo ugotovil, da je več kot 10 poslovnih subjektov, ki bi želeli investirati, ki bi želeli nadaljne delovna mesta odpirati v našem kraju in seveda niso imeli ustreznih pogojev. Tako da zdaj smo že na tretji gospodarski coni, ki jo bomo z evropskimi sredstvi ali na novo opremljali ali nadgrajevali. Ampak to je seveda zelo pomembno za to, da dejansko res pač v Novem mestu še toliko bolj kot nekem gospodarskem središču, da nadgrajuješ to zgodbo izvoznega gospodarstva in seveda omogočaš tudi te robne pogoje vsemu temu gospodarstvu. Imeli smo ogromen zaostanek na cestni infrastrukturi, ta del se bo zdaj začel tudi premikati, bom rekel, ta del, ki bo na evropska sredstva vezan, sicer ni direktno mestna občina, bo Dars dobil dobrih 30 milijonov za prve dve fazi južne osi, južnega kraka, tretja razvojna osi. Ampak seveda za Novo mesto je to, za našo prometno vpetost kot zelo močnega regionalnega središča je to zelo pomembno. Potem smo tukaj koristili sredstva za trajnostno mobilnost, to pomeni nove brvi, nove kolesarske steze, regionalno vpetost v celotno regijo, delno pa seveda tudi znotraj Novega mesta. Novo mesto ima to specifiko, seveda, da je Krka ena izjemna priložnost, razvojna kvaliteta, moraš pa seveda temu tudi prilagoditi to komunikacijo. Potem so pa seveda projekti, ki so tista že precej nadgradna, to je športna infrastruktura, recimo uredili smo športno dvorano, ki je zdaj na nek način edina v Sloveniji oziroma tudi kar precej širši regiji, ki ima urejene atletske površine in kolesarsko stezo, so prav pokrito velodrom. Tako kot je gospod Misija že povedal, dejstvo je, da je ta povezava športa in turizma, kar je bilo eno finančno perspektivo nazaj tudi dejansko izpostavljeno in financirano, je zelo, zelo očitna. Tudi mi v tem smislu vidimo športni turizem kot nekaj, kar je pomembno pri nas. Zdaj bom pa na koncu, da ne bom preveč konkreten, ker mislim, da je tega res kar dolgo seznam, predvsem povedal še to, ne, da poleg teh sredstev, ki so že na nek način Sloveniji dodeljena,
preko kohezijske nacionalne politike ali kako drugače razdrobljeno, je zelo pomembne so vreče, ki so v Bruslu. Se pravi, mi smo del Evropske unije, ogromno sredstvo je na voljo, tako da moraš kandidirati neposredno v Bruselj. Lahko je to seveda tudi kakšna druga inštitucija, ne samo Evropska skupnost oziroma Evropska unija oziroma njene inštitucije, ampak dejansko vidim neko kvaliteto oziroma potrditev našega kvalitetnega dela priprave teh projektov, te razvojne vizije, kadar uspemo res dobiti kakšna ta razvojna sredstva neposredno na razpisih, kjer tekmujemo praktično vse države članice Evropske unije oziroma pač subjekti iz teh držav. Zdaj, zadnji primer, mislim, da bomo v tem mesecu podpisali za Evropsko investicijsko banko v imenu konzorcija 8 občin in 2 velikih podjetij tehnično pomoč na področju trajnostne mobilnosti. Šlo bo za 2,3 milijona nepovratnih sredstev. Pred parimi mesti smo z nemškim partnerjem tudi na področju oživitve degradiranih področij dobili projekt več kot 500 tisoč evrov. To so po mojem tiste pa res zgornje točke ali pa nekak pika na i, ko veš, da si recimo z ekipo in z vizijo in z idejami uspešen, da lahko priješ do dodatnih sredstev. Odlično, čestitke. No, pred nami pa je tudi že nova finančna perspektiva, kjer bo za doseganje ciljev potrebno tudi malce več finančnega inženiringa. Gospod Mišja, če se mogoče vrnemo k vam, začnemo pri vas, katere projekte načrtujete in kako jih boste financirali, na katere mehanizme pri tem računate? Ja, teh projektov je kar nekaj, celo se mi kar na novo pojavljajo. Ena od takih zadev je, da smo tik pred zaključkom nakupa gradu Podčetrtek in pa tam nekih pripadajočih objektov, Kašče in še neke stavbe. Tako da to je že ena od zadev, ki bi jo mogoče lahko vkomponirali v naslednjo perspektivo. Seveda pa so zdaj te prve zadeve, ki jih pa mi mislimo prijavljati, je pa ali poziroma urediti, je pa še dodatni dom starejših, enega že imamo manjšega, v katerem bi imeli tudi nujno medicinsko pomoč in še pa kakšno dodatno zdravstveno uslugo. Nam namreč prebivalstvo zelo raste, ne, tako da ta trenutek je tik pred koncem izgradnja tudi 3 blokov dodatnih. No, posledično temo je pa to, da smo sicer zgradili 2 vrtca, pa da tudi že, to bomo sicer za svojimi sredstvi tudi že gradimo naslednji, oziroma imamo razpisa za izvedbo že naslednji vrtec. Želimo pa seveda nadaljevati z infrastrukturo, kolesarskimi stezami, pa pričakujemo, da bomo še uredili tudi eno večjo čistilno napravo. Kaj več pa nekih zadev za naprej nekak nimamo. Sicer planiramo še imamo tudi gradbena dovoljenja za določene zadeve, upamo, da bo mogoče tudi to, nimam pa jaz zmeraj tak, da bi kar rekel, da neke stvari bodo, pa si kar zamišljal, da bodo, to tudi moram reči, da tudi v Sloveniji kar mislijo, da bo vse pokrito. Trenutno pa niti ne vem, če imamo že prav pokrito perspektivo za naprej, da niti po moji oceni nimamo čisto izdelano, kaj bo vse mogoče prijavljati. Vsekakor pa to, kar sem povedal, zdravstvo, zadeve za starejše in vse to bo sigurno priložnost ta v kratkem, kajti po moje za okrevanja bo treba tudi te stvari urediti. Seveda pa največ, ne, največ bo pa za nas pomembno, da se zopet odpre turizem nazaj, ker potem lahko zelo hitro uresničujemo tudi ideje, predvsem pa vidimo tudi dodatne potrebe. Odlično, gospod Prebilič, enako vprašanje, kakšni so vaši plani, načrti? Ja, to je malce nehvaležno vprašanje, tako kot je kolega Peter izpostavil, mi še ne vemo danes pravzaprav, katere bodo tiste, ta glavne prednostne osi ali pa tiste smeri, v katerih se bo lahko realiziral evropski denar. Operativni program je še v izdelavi, kar se tiče nove finančne perspektive. Mi ga še nimamo pred seboj. Včasih si bi želel mogoče več sodelovanja z občinami, namreč izkušnje do sedaj kažejo, da se dosti krat ljudje, ki so v Ljubljani, odločijo za določene prednostne osi, ki niso ravno tiste,
ki jih mi lahko dejansko realiziramo. In prihaja potem do nekih diskrepanc, se pravi, rezervirana so sredstva za določene zadeve, mi pa do teh ne moremo zaradi povsem objektivnih razlogov. Ne nazadnje, tak primer je bil s kanalizacijskimi sistemi, kjer smo si postavili omejitev 2000 populacijskih enot in nikakor ne moremo zdaj sanirati oziroma zgraditi kanalizacij za manjša naselja. Slovenija seveda ima to specifiko, da je večina naselij po številu manjših od 2000 enot in seveda zdaj pridemo v neko situacijo, ko bi mi morali nekaj narediti, vera pa za to nimamo zagotovljenega. Tako da tukaj mislim, da bi bilo lahko boljše komuniciranje med recimo odločevalci v Ljubljani, ki nas seveda zastopajo naprej v Bruslju in nami, ki smo v lokalnem prostoru. Ampak vendar, mi smo bili pozvani, vse mi, mislim, govorimo o občinah v Sloveniji, k temu, da na vlado dostavimo določen nabor projektov, nekih prednostnih stvari, ki so tako imenovani ready to go oziroma so v fazi, ko bi bili lahko skoraj izvedeni. Mi v našem primeru smo poslali za 90 milijonov teh projektov. Verjamem, da seveda niti približno ne bodo vsi ti realizirani, mogoče eden ali dva, ampak vendar, to je spet eden izmed recimo spodbud za vse ostale kolegice in kolegi, ki nas gledajo. Če želiš tekmovati za ta sredstva, je potrebno imeti projekte, pa recimo temu na zalogo. Ne? Da se pravi takrat, ali pa tist trenutek, ko pride do tega, da se nek razpis pojavi, ker žal se ti pojavljajo tudi ne najbolj koordinirano z nami in enostavno nas lahko tudi presenetijo. Seveda pridemo potem v situacijo, ko je potrebno imeti projekt po domače v gradbenem dovoljenju, se pravi, da imaš vse pridobljeno in lahko zapičiš lopato. Tako da to je eden tak nasvet, čisto operativni. Pri nas so tri prednostne vsi, ki se jo nekako lotevamo. Ena za mene zelo pomembna je področje zelene energije. Mi imamo sistem daljinskega sistema ogrevanja, katerega želimo nadgraditi, razširiti. Sistem daljinskega ogrevanja deluje na principu lesne biomase. Normalno smo v Kočevju in na Kočevskem, bi bilo čudno, če to ne bi bilo. Ampak glede na rast porabe energije, tudi zaradi gospodarskega razvoja, se potrebe povečujejo in naslednji korak, ki ga nekako pripravljamo tudi v sodelovanju z Elektrom Ljubljana, je vzpostavitev kogeneracijskega potencijala, se pravi soproizvodnje električne energije in pa energije za ogrevanje mesta oziroma za gospodarstvo. To je ena prioriteta. Druga prioriteta so tako, kot je bilo že povedal, na kolesarske steze, ki jih moramo še dokončati, nam manjkajo. Potem je tukaj turizem, zato ker Kočevsko se lahko ponaša tudi še z eno pomembno stvarjo in to je z vpisom v UNESCO-vo dediščino. In tukaj mislim, da imamo en biser, to je Pragozd Krokar, ki sploh ni izkoriščen, bi ga pa radi, zato imamo tudi že načrte. Jaz upam, da bodo tudi zato kakšni viri zagotovljeni. In pa ne nazadnje, tukaj še revitalizacija mestnega jedra. To, kar je kolega Gregor že speljal, nas še čaka in to je ureditev mestnega jedra na način, da bi ga ljudje poenotili oziroma ponotranjili, ga uporabljali in s posebnim poudarkom na mladih v našem mestu. Tako da idej je ogromno, projektov tudi, jaz upam, da bo kaj od teh virov tudi na razpolago. Gospod Macedoni. Ja, dejstvo je, da to, kar mislim, da smo danes že slišali, ta hip zelo težko povemo, kaj bomo delali, lahko povemo, kje so te nabori. Dejstvo je, da verjetno smo se vsi že to naučili, da če bomo samo željami čakali, da bomo seveda na koncu prepozni oziroma ne bo več možno speljati, tako da verjetno tisti, ki želimo biti bolj uspešni, moramo nekaj tudi na rezervo pripraviti. Dejstvo je, da včasih moraš projekt tudi tako delati, da bi ga spelal na koncu tudi z lastnimi sredstvi. Če se bo pojavila priložnost, ga boš tako. Ampak mislim, da je izkušnja, da največkrat, če delaš dobre projekte, bojo te tudi v veliki verjetnosti tudi lahko sofinancirani. Zato je seveda zelo pomembno, da niso to res seznami želja, ampak zelo jasne, strukturirane nekak vizije oziroma rezultat neke vizije na izvedbeni ravni. Zato tudi, bom rekel, v našem primeru v Novem mestu imamo dokument, ki smo ga sprejeli 2 leti nazaj, to je strategija občine do 2030. Ta strategija dosti jasno prikazuje nabor vseh teh področij in tudi že konkretnih večjih projektov, ki jih moramo pač speljati v tem obdobju. Zato je vedno znova črpanje za nas, bom rekel, ta pomemben dokument. Zdaj, če na hitro preletim področje, ne,
zelo pomembno je stanovanjsko področje, potem je tukaj kar nekaj stvari na področju turizma in športa. To, kar sem zdaj prej že omenil, so prav nekako povezave športnega turizma. Zelo pomemben za nas je tudi nek projekt, ki ga vidimo v tem nekem desetletnem obdobju, 5 do 10 letnem, je arheološki park, ki bi na nek način bil tudi osrednji turistični produkt Novega mesta in bi potem kot neka rdeča nit lahko na tem gradil tudi svoj turistični potencial. Potem so tukaj različne stvari, kjer skušamo povezvati na nek način to, kar je Novo mesto danes, da je gospodarsko uspešno, pa vendar moramo čim boljše pogoje nuditi. Morda nas bojo neke stvari tudi še prisilili na področju energetike. Namreč včasih je celo lažje biti bolj nerazvit v kakšnih stvareh, pa delaš nekaj tis hip v skladu z vsemi dolgoročnimi strategijami oziroma politikami recimo na ravni Evropske unije. Kot primer, recimo, mislim, da je pred kratkim prišel ven en zakonodajni predlog, ki je govoril, da bi nekje omejil, pa mislim, da je bil že letnica napisana 2025 plinovodno distribucijo. Zdaj si pa predstavljate, recimo v našem mestu pač nimamo toplovoda, nimamo neke centrale na biomaso ali nekaj drugega. Ampak imamo pa seveda plinovod, ne, ki ga delaš nikoli ne za 10-20 let, ampak je to 30 plus let in če bi slučajno recimo 2025 v nekem aktu se napisali to problem, ker je to še v neki čisto osnovni amortizacijski dobi recimo infrastrukture. To so taki izzivi, ki se nam bojo lahko zgodili. No, ampak zdaj, če predvsem povem še tisto, kar nas tudi združuje. Se pravi, jaz mislim, da sem že večkrat v zadnjem času izpostavil, da bi ta perspektiva mogla narediti nek konkreten korak tudi državno gledano in nacionalni nek program na področju mobilnosti, se pravi neke alternativne mobilnosti avtocestnemu križu. Torej, mislim, da je to železniški promet, ki je, če pogledamo v politike, strategije Evropske unije, tako da jaz iskreno upam, da bo ta naš krak Dolenjske železnice v tem času dobil neko nadgradno, ne, to se zdaj počasi premikajo stvari. Mi bomo tudi sami to naredili za registracijo Evropskega združenja za teritorijalne sodelovanje za Karlovačko županjo na Hrvaškem, torej, da bomo pravili tudi neposredno črpati evropske sredstva iz tega čezmejnega sodelovanja. Mislim, da bo mogla država tudi razmisliti o tem, kako res alternativo avtocesti narediti tudi ob avtocesta, recimo med Novim mestom in Krškom, ni te ustrezne povezaje, tako kot med Celjem in Ljubljano, ne. To so neki koridori, ki bi jih rabili čim prej, da bomo lahko začeli razmišljati o tem, da bo železniški potniški promet tudi alternativa morda avtocestnemu ali kakšnemu drugemu. Torej, mislim, da izzivov je tako nacionalno kot lokalno velik. Zdaj nisem našteval tega, kar verjetno smo že malo slišali, se pravi socialno varstvo starejših, zdravstvena oskrba, vse to, ki bojo prioritete tudi v zelo kratkem času. Najlepša hvala. Gospod Prebilič, kje pa so po vašem še priložnosti za pridobivanje sredstev za uresničevanje projektov želja občin, ki se jih mogoče premalo lotevamo ali jih premalo poznamo? Brez dvoma smo morda, oziroma jaz lahko vzamem to tudi nase, morda premalo ambiciozni pri prijavljanju naših projektov direktno v Bruselj, to, kar je bilo povedano že v preteklosti. Mi smo sicer z eno tako prijavo že uspeli, mislim, da 5 let nazaj, ko smo vodili projekt Life Plus v višini, mislim, da 4,5 milijona evrov. Skratka, tukaj mislim, da je prostor za izboljšave na naši strani, govorim zdaj na lokalni samoupravi. Na drugi strani bi se lahko izboljšali pri črpanju sredstev, ki so na razpolago iz medobmejnega sodelovanja. Zdaj, kolega Peter ima to srečo, da ima na drugi strani občine, ki, govorim drugi strani na Hrvaškem, ki so odzivne, so proaktivne, so vodene način, ki želijo sodelovati.
Pri nas je zaledje zelo, kaj čem temu reči, siromašno v tem pogledu. Gorski kotar danes polaga z občinami, ki bi bile zelo probojno naravnane. Tako da imamo težave pri iskanju partnerjev. Mi smo imeli kar nekaj konkretnih predlogov, recimo izgradnja brvi na reki Kolpi, mali hidroelektrarne na reki Kolpi in podobno. Ampak seveda potem se ustavi, ko rabiš s partnerjem na drugi strani in imamo potem občine, kot so recimo Delnice, Čabar in podobno, kjer takšnega vizionarstva ali pa take volje, da bi sodelovali, največkrat ni. Tukaj imamo kar malo hendikepa. Ne? Ampak vendar, to so definitivno dve priložnosti, kjer smo lahko bolj učinkoviti ali bolj drzni. Seveda pa mislim, da je prostora za izboljšavo tudi na področju sodelovanja države z Evropsko unijo. Mislim, da je ta vlada, ki jo imamo trenutno, bila uspešna, spogajala je en lep količino denarja, ampak tukaj se mi zdi postavljamo v neko cono obdobja. Ne? Ta denar še ni v Sloveniji, to mogoče ne razumemo. Ne? Mi pravimo, ja super, ne? Zdaj imamo teh 11 milijard, oziroma skoraj 12 milijard, ampak veste, realizacija je dosti krat bolj problematična, kot se pogaja za višino tega istega denarja. Tukaj pa mislim, da je veliko prostora za izboljšavo ravno v tem sodelovanju med vlado na eni strani in lokalno samoupravo, ker so absorpcijske sposobnosti, se pravi možnosti dejanske izvedbe teh projektov, bistveno večje, če je to sodelovanje dobro, če se pravi občine in vlada sodelujeta. Sicer se moramo obregniti še v makroekonomiste, ki vedno znova poudarjajo, da so pomembni veliki projekti, se pravi gradnja drugega tera, vrtanje druge cevi, predor in tako naprej, in da bi tukaj lahko Slovenija investirala te vere, ki si jih je nekako pripravila oziroma zaarala po domače v Bruslju. Sam se s tem ne strinjam, jaz trdim, da megaprojekti sicer imajo nekatere multiplikativne učinke, ampak da so enako pomembni oziroma po mojem mnenju bolj pomembni regionalni projekti. Namreč regionalni projekti so tisti, ki bodo skrbeli za skladni regionalni razvoj Slovenije in tukaj imamo mi ogromno domače naloge, namreč še vedno se nam dogaja centralizacija naše države, tako v migracijskem smislu, v političnem smislu, v smislu političnega odločanja, kar ni dobro. Ne? In mi pozabljamo, da je vsaka država tako bom rekel, stabilna in tako odporna na različne izzive, kot je šibek njen najšibkejši člen in če bo to pri nas še naprej periferija, v tistem slabem pomenu besede, nažalost, potem bomo vsi imeli manj varnosti v Sloveniji na splošno. Tako da tukaj mislim, da je prostora kar nekaj. Jaz upam, da bodo kateri izmed poslušalcev oziroma odločevalcev, če nas spremljajo, prisluhnili in se potrudili, da tukaj naredimo kakšen korak naprej. No, imamo še vprašanje iz publike, na katerega bi bilo tudi smiselno odgovoriti, zakaj so tako pomembne enotne teritorialne naložbe. Gospod Macedoni, nam boste vi odgovorili. Čeprav razumem vprašanje, se ne naša na celovite teritorialne naložbe, ne vem pa ne, ker seveda gre za ta mehanizem, ki sem ga prej omenil, ne, ki smo ga imeli tudi mestne občine. Gre za mehanizem, ki je zrastel iz tega, da je v Evropi prišlo tudi do tega, da je urbani razvoj postal neka pomembna tema, se pravi kot neka protiutež skupni kmetijski politiki, ki vemo, da je že dolga leta zelo pomembna in močna kohezivna zadeva v naši uniji. No in seveda znotraj tega je del kohezijskih sredstev bil rezerviran za ta urbani razvoj. V zadnji perspektivi finančni pa seveda šlo za to, da je bilo veliko vsebin mehkih, se pravi, da ni bilo investicijskih sredstev in ravno v znotraj tega mehanizma smo si pa takrat nekako spogajali, zborili, da je bilo možno pa investirati. Zato tudi smo nekako mestne občine v tej perspektivi izstopale potem, da smo lahko neke stvari uredili, medtem ko je šele v drugi polovici perspektive potem država popravila kohezijsko politiko tudi za dogovori za razvoj občin, ki so prinesli nekaj kohezijskih sredstev v vse občine, ampak ne na vseh področjih. Ne. In ravno na področjih, kjer smo mi lahko ne, v tem prenavljanju ali pa spreminjanju degradiranih območij, kar so prinesla, kar je CTN mehanizem omogočal, seveda smo imeli to prednost. In jaz mislim, da je seveda v Sloveniji še kar nekaj teh
mest srednje velikih, vemo, da to itak za evropsko raven smo vsi zelo mehni, ki lahko nekaj na tem področju izkoristijo. In to se mi zdi neka prednost, zakaj bi bilo prav, da se ta mehanizem, ki bi že do zdaj dobro delujoč, nadgradi še z dodatnim mehanizmom. No in pa še eno vprašanje iz občinstva, ali gradite razvojna partnerstva ad hoc ali imate relativno stabilen okvir? Gospod Misja. To ne moreš imeti nič stabilnega okvirja, zelo težko, ker projekti se razlikujejo, partneri se razlikujejo, pol to, kar je tudi kolega Vlado prej rekel, ne imaš partnerja, ki ti je zelo slab, ga sigurno drugič ne boš uporabil, tako da bistvo ga kar iščemo različno. Spravi, to so žive stvari, o katerih se odločamo na podlagi izkušenj. Tako, dragi gostje, s tem smo današnji pogovor pripeljali do konca. Hvala vam, zlati udeleženci, hvala vam, zlati gostje. Vabljeni, da se nam pridružite tudi na naslednjem zlatem pogovoru v četrtek 17. decembra ob 14. uri, kjer bomo govorili o tem, kako do sredstev za občine po letu 2020. Hvala, ker ste bili z nami in ostanite zdravi.